Ja, vsega skupaj imam približno 20-21 različnih vrst živali. No, med najbolj priljubljeni so mi tak ujede, ptiči, sove, potem so psi. To sta angleška pointera, pes in psička. Sta zelo dobro za lov, pa tudi tako za crtljanje. Načelo pri nas je z domačimi kravami, z ovcami, z svinjami, ne. Potem smo to nekako opustili, ampak ljubezen do živali, do divjih živali je bila vedno, ne. Stalno smo nekaj našli v gozdu, ali od kač, rib, vran, vse nekaj najdeš, ne. Če hodiš po gozdu, iščeš, tako da bil kontakt skos. In potem pa tudi sem sam, ko sem že bil toliko star, da sem bolj ko ne začel lahko vse sam si naredil pa skrbel, sem pa tudi to malo bolj močno začel se ukvarjati, ne. Glede na to, da imaš toliko živali v takem malem kraju, kako to sprejemajo drugi občani, mogoče obisk? No, vse to je že tako znano, da na Muti so sami čudni ljudje, ne. Tako da tudi dosti z... Dosti je tudi takih še, ki se ukvarjajo z živalmi, ki se družimo in imamo razne srečanja. Koliko časa zahteva toliko živali? 21 živali, enega človeka? 21 vrst živali, ja. Vsega skup število, ne vem, če sam povem, da je približno podgan okoli 900 komadov, prepelic se suče tam okoli 200 do 300, nekaj piščancov, zelo različne vrste kur, tako da časa pač koliko si ga lahko vzemem, ne, čim več, koliko se le da. Sploh takrat, ko ptiče spuščam, ko jih spuščam vsak dan, ko letijo fraj, probam se vzeti no čim več časa. Tako da s tem, da je tudi je služba, ki tudi traja 8 ur, ne, vsak dan. So še bolj drugi hobiji, kot sem tudi ribič, ribolov, lovec, tako da... Bi se dalo od tega živeti? Ne, zelo težko, da bi od tega les lahko. To je bolj, ne gre se mi za denar, gre se bolj, da pač za mojo dušo in za moje srce, ne. Da jaz uživam v tem, ne za to, da bom delal, da bojo drugi imeli veselje, ne. Ja, to je velika uharica, samček, ime mu je Šluki, star je že 5 let. Ime je dobil po tem, ko je bil čist mali, ko je bil 14 dni star, je tako srednjo veliko podgano, kar celo šlukno, ta prvo, kaj sem ga pripeljal domov in takrat naprej je dobil ime Šluki. Šluki je zelo scartlan, tudi v vrtecih otroci ga imajo radi. Tudi v različni družine, ko pridejo na obisk, se radi žulijo z njemu, ga radi pobožajo, ker pač tako ujedo, to največjo ujedo, kaj v Evropi živi med sovami, je zelo težko odblizu videti, ne, sploh pa, da jo lahko pobožajo. Zdaj sicer Šluki nekaj vidi, zato tudi se toliko obrača, dač uharice lahko do 270 stopinj obrnejo glavo. In kaj Šluki naraj je? Šluki ima tudi najrajši podgane, tako da nije čez podgane. In tudi na njihovem naravnem jedilniku so gozne podgane, kanalizacijske podgane, ki jih lovim po mestu ali na vaseh. Ime je dobo velika uharica po teh peresih, ki jih ima na vrhu, ampak to je le za... Tam niso ušesa, ušesa ima tu na straneh notri, v različnih položajih, eno je više, druge niže, različno obrnjene, eno bolj naprej, bolj drugo nazaj. Sove zelo dobro slišijo, tudi vidijo po dnevi, ko imajo mladiče, so preplavljene tudi leviti po dnevi, tako da... Ja, Šluki moj je zelo crtljen, se še kar z žuljima, sploh od mladega, ko že bi mali, se je z psi tudi... Je hodil fraj po zelenici in so se skozi se ne dokvarjal z njemu, ne.
Kot vidimo, da kremplje ima kar dosti velike, ko to enkrat stisne, je kar lahko zelo močno stisne. Rokavico uporabljam s tem, da ko jih nosim, da ko lovijo ravnotežje, da se me lahko držijo, ne? Da se me najglih za kožo prijemljajo. Zato, če bi šluki hotel me zdaj poškodovati, bi ta rokavico sigurno priluknil, no, za svojo moč, jo, na noga, ki ima. Ja, šluk je bil ta prva uharica, ta prva sova, ki sem jo si kupil. In sem dosti časa posvečal njemu. Učil sem se, kako raste, kako se obnaša. Glede na to, koliko je velik, mogoče veš povedati, koliko pa tehta? Šluk ima tam približno 3 kile. Samice imajo tudi, ja, do 3,5. Ker samice, pri vseh ujeda so samice večje, ne, od samčkov. Pač se kar, ravno njihova teža se pač tudi giblje od hrane. Tako da pri hranjenju, ne vem, enega tedna samo piščančje meso, se mu teža kar zniža za kakih 200-300 gram, ne. Ker je bolj lahka hrana in hitro jo prebavi. Zelo malo da ven na sitnosti. Zato pa tudi so podgane tiste, ki sami čutijo, da jim da ne več ven. In dolgo zdržijo pol brez hrane, mislim. To je Harris Hog. To je ameriški kragulj ali puščavska kanja. V bistvu nek križanc med kraguljo in kanjo. Živi v severnem delu Južne Amerike in južnem delu Severne Amerike. Vse posod malo. To je samček, ime mu je Boj. Star je 2 leti. Edino hrana, kaj je meso. Prehranjuje se samo z mesom. Zato tudi piščanci obožujejo podgane, ta preplice. Kot je značilno, morajo vse ujede morajo biti obročkane. Zacite s papirji. Torej, koliko časa je zdaj pri tebi? Ta je že 2 leti pri meni. Zelo rad preganja domače zajce. V bistvu se bolj igra z njimi. Da nekaj skače, da nekaj miga. Tudi z psi, ko gremo na sprehod, jim skozi sledi in gleda, ki psi išejo. Tudi na lov, ko gremo, sta pes in ptič skupaj lovita, tako da že ptič dobro ve, da tam, kjer je pes, da tudi bo tam neka divjad. Kaj si se mogoče od njega naučil? Ima mogoče ptice kakšne življenjske vrednote, ki so podobne človeškim? Ja, so podobne človeškim. Pri ptičih je tako, da nikoli ne nasilijo, ne. Kako se ptiče enkrat udariš, a bilo kaj se dobro zapomni, ne. Zelo močno si zapomnijo mimiko obraza, tako da, ko boš enkrat nekaj narobe naredil, ne zaupa več, ne. Lovijo hrano samo takrat, ko so lačni. Nikoli ne ubijajo za šport. Stalno samo za hrano. Pa se znajo tudi družiti. Ne? Naprimer, ta pasma v naravi tudi več oseb, ko skupaj lovi. Ne? Pri tem, ko ostali sokoli ali planinski orli, lovijo posamično. Oni v bistvu so vukovi zraka. Zakaj si se odločil za tak hobi? Mogoče kaj te na njem, konkretno na njem, fascinira? Ta, pač, ko ga vidiš, ko ptiča, čist fraj spustiš, ko leti, kak je svoboden, pa ima, vsako sekundo ima možnost, da gre po svoje v svet, ampak je le toliko navajen, toliko zaupa človeku, da se vrne k meni na rokavico, ne, in pa njihov pogled, ko vidiš ga v oči od blizu, kremplje, kak prime plen, ki trga meso, in vse to me nekot fascinira pri teh ptičih. Tada sem čisto predan k temu jedam. Torej, zahtevajo veliko oskrbe celega človeka.
Ja, najbolj pomembno, da je sveža hrana, ne? Zato tudi večinoma sam vzgajam, vzrejam podgane, teh se nakaja bližno okoli 900 komadov. Podgane se zelo hitro množijo in s tem so tudi zelo, zelo dobra hrana, zelo veliko nadaje nasičnosti in tudi prepelice, pa malo pa piščance, ne? Tako da imajo bolj širšo prehrano. Konkretno, torej, kako izgleda hranjenje? Kdaj začneš? Kdaj je tisti pravi čas, ko so ptice ujede lačne? Najbolj lačne so proti večeru, tam po 6. uri, ker ujede dobro vedo, da če zvečer ne bojo kaj jedle, da so čez noč lačne. To v njihovem v genih že imajo. Ne? In takrat tudi najbolj išajo, najbolj delajo. Drugačih pa tu pri meni pač jih časih dobijo dopoldan, časih popoldan, odvisno od količine hrane, ne. S tem, da tudi ujede ni tak problem, ker lahko jih da 2 dni naprej nahranimo, ne. Ker imajo zelo veliki zalogaj. Danes poje več, jutra sploh ne bo jedla, ne. Torej, kako izgleda imeti naraščaj pri tako velikih ptičih? Ja, vsako leto je nekaj posebnega, sploh tisti moment, ko čakaš, da se bo tama izvalil iz jajce, ne, ko začne jajce nakljuvati, rabi še 12 ur, preda se pride čisto celi ve, ne, in pač to je neki poseben čas, neki posebni trenutki, ne, pač, ne, fajn se počutim, ko to gledam, ko zdaj gledam, kako raste, ne, da so že stari 5 dni in so vsak dan večji, tako da. V 2 mesecih bojo že leteli. Kot vidite, tukaj opazujemo starša, ki imata 3 mlade. In skozi opazujem, da vidim, če z mladimi vse v redu, če dobro rastejo, če imajo vse. Če lepo skrbita. No, kot zdaj že tretjo gnezdo, tretjo leto, sta zelo dobra starša. In tako da ni njih takih problemov. Kamero imam, pač se boljš vidim, ne rabim hoditi notri, da bi jih motil, mlade ali starše. Kakšna prihodnost čaka mladiče? Da bojo šli tudi naprej v dobre roke. Enega bom sicer sam obdržal, ostali grejo pa naprej. No. Da bojo tudi še ostali imeli neko veselje, tako kot imam jaz do teh ptičev. Thank you.